Jo, pa glih zdaj, ko sta me Hana pa in žena odušla, da gremo skupaj teči, imam največ časa možno. Pa še pogrešam jo. Oh. Hana me kliče. Yes. Hana! Hej, čau, Ale! Ej, a veš, da sem glih razmišljal o tebi. Ok, o Anžetu tudi. Oh, hej, Anže! Zdravo, lepo zdrav sem. Kako sta, kaj? Pa v redu, doma, ampak moram priznati, da ful pogrešam ta naša druženja. Ja, ampak nisva pa pozabila na naše treninge. Ja, lej, midva sicer zdaj ne morava trenirati v živo, ampak a si za to, da narediva to kar preko kamere? Yes, yes, jaz sem ful za. Oh my god, koliko sem za. Tokrat zmoremo. Ej, ampak preden to naredimo, sem še eno vprašanje. A si moram jaz kaj povit kolena, ker sem slišal, da tek spet ni tako zelo dober za kolena. Lej, ne bo čist držalo. Hoja in tek spadata med najbolj primarne, osnovne oblike človekovega gibanja in je pa res, da lahko pride do kakih težav, ampak to predvsem, kadar imamo slabo tehniko teka, neprimerno obutov in kadar v bistvu celotne tekaške vadbe ne načrtujemo najbolj optimalno, ampak lej, ti se ne rabiš nič bat. Midva bova naredila take vaje, da si ti čist na varni strani. Začniva z ogrevanjem in sicer bova tekla na mesto. Drugače se boš v resnici potem ogreval bistveno dlje, ampak zdaj ti bom jaz sam na hitro se vaja pokazala. V bistvu poleg teka lahko tudi skačeš s kolebnico, če nimaš pod sabo sosedo, tako kot jaz. Zdaj se pretvarjava, da se ogrevava že 10 minut in lahko začneva delati celo tekaško abecedo na mesto. Recimo lahko narediš škarice, potem lahko narediš brcanje, s peto proti zadnici. Lahko hopsaš na mesto. Kar sicer pri meni zdaj izgleda, kot da delam moonwalk, ne? To. In če imaš dovolj prostora, narediš še bočne poskoke. Če želiš še malenkost bolj dvigni srčni utrip, to daš pospeševanje. To zgleda pa tako, da čist lahkotno tečeš na mestu in potem pospešiš in šprintaš. To umiriš. Probiva še enkrat. Tako. Jaz upam, da si vse vaje delal z mano. Te in vse ostale pa dodatno preveri še na spletni strani, a prav? Ej, Hana, meni je tole top. In tole tudi, če delam doma, jaz sem pripričan, da bom v bližnji prihodnosti zelo pripravljen na en maraton. Ok, pol maraton. Ej, Alen, zdaj smo pa midva na vrsti. Jaz sem slišal, da bi šel ti rad enkrat na maraton, ampak kakor jaz tebe poznam, ne vem, če si ti pripravljen za trening vsak dan. Deva narediti za začetek rajši trening trikrat na teden, tako bo dovolj časa, da se telo spočije in pa močno bova zmanjšala možnost nastanka poškodb, kakor pa če bi začel iz nule trenirati vsak dan. A si ready? Si za? Ej, Anže, jaz sem zmeri ready. Jaz sem toliko ready in zato, koliko sem mi rekel, meni maraton ne uide. No, Alen, jaz ti bom pokazal 5 vaj za razvoj specifične tekaške moči. Pa kar začniva. Začela bova na tek, v opori na rokah in greva prenos teže z ene na drugo. Pri tem paziš, da bo ustane čim bolj primeru in pa absolutno se ne sme zgoditi to. Dobro? Vsako roko izmenično greva 5 ponovitev. Naslednja vaja leža leg, roke v telesu,
Potegnemo rame močno nazaj, zaklon, zdrživa, spustiš in ponoviš 8-krat. Potegneš rame lopatice nazaj, spustiš. Dobro, ok. Naslednja, vstanava še na tleh, se uležeš na hrbet. In greva izmenični pritisk kolena. Potegneš koleno k sebi in ga močno pritisneš stran, zadržiš 3 sekunde in medtem ledveni del pritiskaš v tla. Zamenava. Pritisneš, pritisneš, čutiš trebušno steno. Dobro. 5-krat vsaka noga. Kar ostanemo še na tleh, greva 3 pokov. Ena noga je stegnena, roke so v telesu, leži na hrbtu in samo dvigava pokov. Dvigneš, spustiš. Dvigneš, spustiš. Če je to zate pretežko, pa greš lahko z obema nogama na enkrat. Drugače pa narediš 6-8 ponovitev za vsako nogo. In pa še zadnja, 5. vaja, so pa izpadni koraki. In sicer roke dava v bok, visok pritisk, udri nazaj. Udri nazaj, čvrsto. Iz strani, da ti še pokažem. Izprve noge nazaj. Tako. Tako, tak na hiter prikaz vaj, več bolj podrobno boš pa najdel na spletni strani. Tako da, kar si poglej potem, te boš točno vedel, kaj pa tako. Evo, če je rata nam, potem lahko rata tudi tebi. Kljub temu, da smo zdaj vsi doma, to ne pomeni, da se ne moramo rekreirati. In prosim, če imaš kakršnakoli vprašanja glede vadbe noter, ali pa pravilne prehrane, nam to prosim napiš v komentar na Facebooku in mi bomo zate našli pravilne odgovore. Ker tokrat kaj? Ker tokrat zmoremo.